Vstajanje iz položaja in nazaj je pri nosečnicah malo teženo, zato je vedno prav, da gremo dol in gor iz boka. Tako da Nina kar pokaži v bistvu, kako se to naredi. Se pravi, gremo na bok, probaš v bistvu tako, da si s to roko vsaj pri vstajanju pomagaš in v bistvu tudi, ko greš nazaj, če je trebuh že tako velik, da si kar s to zgorno pomagaš, da se vležeš na hrbet. Ja. In ko gremo nazaj, isto gremo na bok, z roko si pomagaš to roko zgorno vstati. Ja. Probaš v bistvu tukaj pol, kakorkoli že je tudi zgornji položaj. Še lažje je, pa če greš iz padnega koraka, tako da daš v bistvu eno nogo naprej in se potem dvigneš gor. Pač Nina je zelo fit, ampak nekomu, ki ima velik trebuh in ki je že malo okoran, je mogoče to dobra tehnika vstajanja.